Sistem Erlang 2 omogoča konfiguracijo štirih domačih strani, tako kot tablični računalnik ali pametni telefon. Tri od teh lahko prilagodite po svojih željah, glede na namen pripomočka. Prva stran prikazuje vrstico, ki vsebuje prikaz, ura, zunanja temperatura, kazalnik strani, informacije o mrežju in stanje baterije telefona, razpoložljiva obvestila in stanje povezave sistema Erlang 2. Ura, ki jo lahko konfigurirate, ime in fotografija izbranega profila. Prilagodite lahko nastavitve za 6 različnih profilov, vključno z nastavitvami multimedijskega sistema in najljubših radijskih postaj. Določite lahko telefon, ki se poveže s sistemom. Ter shranite nastavitve navigacijskega sistema in sedeža.